V galeriji likovnih samorastnikov Trebnje so odprli prvo letošnjo začasno razstavo Strah in želja uma, nagrajenca 54. mednarodnega tabora likovnih samorastnikov. Do sredine maja so na ogled dela pokojnega slovenskega umetnika Miroslava Boneta in Brana Mandiča iz Črne gore. Thank you.
Spoštovani, dobrodošli na odprtju razstave Strah in želja uma, nagrajenca 54. mednarodnega tabora likovnih samorastnikov Trebnje, Miroslav Dune in Brano Mandić. Z razstavo pričenjamo novo razstavno leto, v katerem nas bo najprej pozdravila direktorica Centra za izobraževanje in kulturo Trebnje, Patricija Pavlič. Spoštovane gostje, cenjeni gosti, lepo pozdravljeni v galeriji likovnih samorastnikov Trebnje na odprtju razstave likovnih del Miroslava Boneta in pa Brana Mandića. Na današnji razstavi se predstavljata kar dva umetnika. Dva umetnika, ki sta pred dvema letoma se udeležila mednarodnega tabora likovnih samorastnikov in s svojo donacijo obogatila našo zbirko. Z enako močjo in povednostjo sta nagovorila in prepričala strokovno žirijo, da jo nagradijo in omogočijo predstavitev s samostojno razstavo. Galerija likovnih samorastnikov Trebnje namreč hrani obsežno mednarodno zbirko, ki omogoča vpogled v razvoj naivne in samorasle likovne umetnosti v zadnjih 6 desetletjih. Z razstavami, kot je današnja, pa predstavljamo in interpretiramo to izvirno umetnost. Z nocojšnjo razstavo tako izpolnjujemo odločitev strokovne žirije ter hkrati nadaljujemo dragoceno razstavno prakso, da z eno od razstav ponudimo obiskovalcem tudi vpogled v aktualno ustvarjalnost naivne in likovne umetnosti in samoraste likovne umetnosti. Tako danes na ogled postavljamo več kot 60 likovnih del, samo svojih dojemanj, življenja in sveta, katerih izbor in tudi postavitev je zasnovala kustosinja Andrejka Babič-Nose, ki je tudi avtorica zapisa v katalogu. Nekaj vtisov in izbor razmislekov bo avtorica razstave z nami delila nekoliko kasneje. Preden pa si predamo, pa mi dovolite, da se zahvalim nekaterim sodelujočim, ki so omogočili nocojšnjo razstavo. Iskrena hvala avtorju, Branu Mandiću in Jani Bone za pomoč pri razstavi, za likovna dela, da smo to razstavo lahko izpeljali. Iskrena hvala za vse informacije in dokumentacijo. Hvala. Iskrena hvala tudi vsem zaposlenim v galeriji, ki so zasnovali in izpeljali nocojšnji projekt. Hvala tudi občinam, ustanoviteljicam, občini Šentrupert, Mirna, Mokronog, Trebelno in Trebnje, ki so tudi finančno podprli in omogočile ta projekt. In seveda iskrena hvala tudi glasbeni šoli Trebnje, ki je tudi za nocojšnjo dogodek pripravila bogat glasbeni program. Cenjene obiskovalke, spoštovani obiskovalci, tudi vam iskrena hvala za nocojšnji obisk in želim vam prijeten večer v objemu umetnosti, likovne in tudi glasbe. Najlepša hvala direktorici Patriciji Pavlič. Dolgoletna tradicija sodelovanja glasbene galerije z glasbeno šolo Trebnje je oplodila številne sodobe. Eden od njih je prav gotovo pester in raznolik program ob odprtih razstav. Veseli smo, da se sodelovanje nadaljuje tudi tokrat, ko nas razveseljujeta Blaž Jurjevčič in Primož Grašič. Thank you.
Sedaj pa nekaj besed o razstavi. Doživljanje sveta in odnosov se zrcali na vseh ravneh posameznikovega delovanja, tudi v intuitivnem raziskovanju sebe. Zato je izhodišče razstave osredotočeno na skupni temelj, univerzalne želje in strahove, ki jih avtorjev utelesita v intuitivnem ustvarjalnem procesu, rezultat katerega so kipi in slike v človeku podobnih oblikah. Miroslav Bone je zapustil razmeroma majhen opus, čeprav je pričel z manjšimi poskusnimi skladbami in abstraktnimi kosi, nastalimi začetniškimi glinenimi kačicami, celo v njegovih zgodnjih delih ni nič klasičnega. Gre za objekte iz predmetene, nalomljene in utrujene gline, ki oblikujejo subtilne podobe, ki jih prepoznali tisti z izurjenim očesom, torej tisti, ki zna videti. Od teh prvih skled in abstraktnih kompozicij je Bone prišel na osnovne jajcu podobne skulpture, ki jih je poimenoval menhiri. Zdi se, da je v zgodnjem obdobju najprej oblikoval osnovno gmoto, nato pa praskal in ustvaril večplasten relief. Tukaj opazimo prehajanje od abstraktnejših k bolj prepoznavnim oblikam, znakom, ki so kombinacija predvsem osebne ikonografije in splošno prepoznavnih simbolov, kot so na primer križ, kača, simbol miru. Nato so nastale na podlago aplicirane figure, ki so se kmalu odlepile od podlage. In nastale so samostojne lepteče oblike, postavljene na železnih stojalih. Najnovejša dela gradijo na fantazijskem preoblikovanju telesa. Človeku podobne lupine zavzemajo vedno večji del kompozicije in v zadnjem, nedokončanem delu postajajo osvobojena dopasna utelesitev intuitivnega. Brano Mandić je slikarsko pot pričel leta 2017, ko je začutil, da lahko slikanjem sprosti nakopičena čustva. Njegov opus je dokaj enotno zasnovan na antropomorfnih podobah in le redko zaide v družbeno-kritično držo. Abstrahirane oblike so večinoma spolno neopredeljive, postavljene v brezprostorje, v katerem razpirajo polje osebnih frustracij, nemoči, jeze, strahu, čustev, ki so običajno skrita, neželena in nesprejeta. Pri Mandiću se zdi, da je barva izbrana intuitivno. Prav z obratom k intuitivnosti in poskusom oddaljevanja od okov družbenih konvencij se avtor poskuša vrniti k izkušnji. Nagonsko in čustveno sta zastavljeni tudi črta in ploskev, izdelani ne samo s čopičem, ampak tudi z raznovrstnimi drugimi pripomočki. Nastanejo zasnove črt, pri čemer Mandić ostaja na meji med figuralnim in abstraktnim. Tako ustvari osnovo, strukturo, na podlagi katere gledalec prepozna podobo. Gledalec se tako odzove na gestualni, pa tudi na barvni del podobe. Pri postavitvi razstave pa smo želeli raziskati, kako avtorja s poglabljanjem v samega sebe, z intuitivnim procesom ustvarjanja preobrazita človeško figuro. Pri tem utelesita lastne strahove in želje, skozi katere se odraža njun odnos do samega sebe in sveta. Hkrati se ob opazovanju njunih del zavemo, da manifestirata univerzalne podobe, ki se dotaknejo vsakega izmed nas. Danes sta z nami tudi dolgoletna partnerica Miroslava Boneta, Janja Bone, in umetnik Brano Mandić. Zato za nekaj besed najprej prosim Janjo Bone, nato pa na oder vabim še Brana Mandića. Vesela sem, da se je ta razstava zgodila po določenih neprijetnih situacijah,
in da ohranjamo tako spomin in pa energijo mojega soproga, ki bo tako še naprej z nami. Hvala, da ste tukaj. Zdravo. Ja sam Brana Mandić i srećan sam što sam ovdje sa vama. Između straha i želje. Činim se da tako i živim, tako i djelujem. I hvala vam što ste tu da svjedočite nekim trenucima gdje sam ja to uspio i da artikulišem. Čast mi je da sam dio ovoga programa, čast mi je što sam ovdje da predstavljam sebe uz umjetničko djelo nekoga kao što je Miroslav Bone i hvala vam za jazz muziku. To je, ne znam ko je sad, je li to Thelonious Monk ili Miles Davis ili neko od mojih idola objasnio lijepo da ne postoji pogrešna nota, jer uvijek će vam sljedeća reći nešto onoj koja je bila prije toga. Tu vrstu slobode ja kao pisac činim se da nisam uspio da osjetim kao što sam osjetio u likovnom izrazu i osjećam se blagosloveno zbog toga. Hvala vam puno. Thank you.
Veseli nas, da lahko danes v galeriji pozdravimo tudi častnega konzula Črne Gore, Vojislava Kovača. In številne predstavnike občin ustanoviteljic, ki že pol stoletja podpirajo galerijsko dejavnost. Njihova finančna podpora je izjemno dragocena, neprecenljiva pa je podpora, ki jo izkazujejo galeriji z obiski in udeležbami na dogodkih v teh prostorih. Zato najlepša vam hvala. Danes je prvič v tej vlogi z nami tudi župan občine Šentrupert, Tomaž Ramovš, ki ga vabim, da uradno odpre to razstavo. Spoštovane obiskovalke in obiskovalci, vesel sem, da vas lahko prvič v vlogi župana občine Šentrupert pozdravim na odprtje razstave galerije likovnih samorastnikov Trebnje, Strah in želja uma, na granici od 54. mednarodnega tabora likovnih samorastnikov Miroslav Moneta in Brana Mandića. Leta 2021 je na mednarodnem taboru in ob 50-letnici galerije sodelovalo 5 umetnikov iz 5 evropskih držav. Strokovna žirija je veliko nagrado podelila slovenskemu črnogorskemu umetniku, za kar se zahvaljujem in čestitam. Eden najboljših pisateljev sveta Tolstoj nekoč zapisal, da če bi bil svet jasen, ne bi bilo umetnosti. V današnji sodobni družbi je umetnost univerzalna pot ljudi, da se izražajo in delijo svoje občutje s svetom, je pomembna linija, s pomočjo katere se povezujemo z drugimi, še posebej v času takšnih in drugačnih kriz. Ponosen sem, da imamo tudi na našem območju takšno linijo. Naša regija je znana po veliko naravnih in kulturnih znamenitostih, ter tudi muzejskih in galerijskih ustanovah, ki ohranjajo predmete kot pričevalce zgodb in prispevajo v preteklosti, sedanjosti in prihodnosti. Galerija likovnih samorastnikov Trebnje je bila ustanovljena leta 1971 z nalogami varovanja, hranjenja, dokumentiranja, preučevanja delovne umetnosti in komuniciranja z javnostmi. Od njenega nastanka galerija deluje na širšem, tudi mednarodnem prostoru. Občina Šentrupert je tudi soustanoviteljica te galerije. Je edina galerija na Dolenjskem, obenem pa tudi v Sloveniji, ki ima to vrstno poslanstvo, za kar se še posebej zahvaljujem. Spoštovani, iskrena zahvala in čestitke umetnikoma in zahvala organizatorju. Sporočam, da je razstava odprta. Hvala.